Ko? Kar smo? Vas danes še kar nismo ujeli. Vi ste odkot? RTV Slovenija. RTV Slovenija. Da, uravnoteženi, kot radi rečete. No ja, to je uravnotežena televizija, ja. Zelo. Ne. Moram se tako gledno televizijo, se moram obreči, da me jaz tudi uravnotežen. Živijo pozdravljene, živijo. Vse najlepši pa enako, lep praznik. Srečno pa hvala za vse. Ne. Ok, jaz lahko. Gospod Kučan, govorili ste pred 25 leti na Trgu Republike o dovoljenih sanjah in o novem dnevu. Kako danes v bistvu doživljate to? Kaj se je v bistvu zgodilo 25 let kasneje? Zgodilo se veliko lepega in dobrega, tudi manj dobrega. Življenje države je kot življenje človeka, se pravi so sponi in paci, ampak če damo na tehnico, je dobrega bilo veliko več. Predvsem pa dobili smo svojo državo, dobili smo orodje, da sami urejamo svoje življenje, da se ne moremo zgovarjati na nikogar več. Kako pa uporabljamo to orodje, to je svoje drugo vprašanje. Ne? Ali so vsi ljudje v tej državi zadovoljni ali ne, odgovor je najbrž ne. Kaj pa znajo upravljavci države iz tega nezadovoljstva narediti, to je seveda pa stvar njihove odgovornosti. Zato je treba seveda o volitvah premišljati, komu se zaupa upravljanje države. Kako ste danes recimo osebno doživljali to obletnico? Jaz sem jo doživljal lepo. To je pač 25 let, je tudi življenje človeka, lep jubilej. Doživljal sem jo kot državljan te države. Vidim, da se te države ne veselijo vsi, se z njo identificirajo, organizirajo posebne proslave. Pač tako mislim, kdor je državljan te države in kdor se čuti v njej doma, za njo odgovornega, bo pač na državni proslavi. Kdor ne, pa pač hoče za svojim proslavljanjem povedati, da to ni tisto, kar on misli, oziroma da si želi državo izključno po svoji podobi. Seveda v demokratični državi je lahko država samo takšna, kot je za njo odločena večina, oziroma kot za njo večina misli, da je pravo, da se lahko v njej počuti zaželjenega, dobrodošlega in za skupno dobro tudi odgovornega. Kaj pa recimo, kako vidite našo državo čez 25 let, ali pa recimo, kateri so tisti največji glavni izzivi ali pa priložnosti naše države v prihodnosti, prevečkrat gledamo na preteklost? Čez 25 let jaz te države ne bom več videl. Ne? Vi pa imate to možnost, da jo boste videli in vam želim, da bi jo videli v dobri kondiciji. Se pravi, da bi kako stopnja zadovoljstva med državljani bila veliko večja, kot je danes, da bi uspešno prebrodila krize, ki pač v življenju se pojavijo in da bi predvsem za takrat mlade ljudi bilo boljše, kot je danes za mlade, tiste, ki bodo takrat starši tistih mladih otrok. In želim, da bi bilo čim več otrok takrat, čim več mladih Slovencev, državljank in državljanov te države in da bi imeli svetlo perspektivo boljšega življenja, ustvarjalnega življenja, mirnega in varnega v svoji državi in v mednarodni skupnosti. In katero priložnost moramo zdaj v kratkem zagrabiti, da bi bilo to mogoče na dolgi rok? Oziroma, kako komentirate mogoče na naše pozvanje pod vtisom tega referenduma? Vse kaj, ta referendum ni tragedija, kot jo zdaj pač poskušajo nekateri prikazati. Jaz tega mnenja ne delim. Ni dobro, da se je to zgodilo. Je pa vsaki slabi stvari tudi kaj dobrega. Namreč odhod Britancev pomeni, da so v Evropski uniji slabosti. In ker je dolgo časa prikrivala oči pred temi slabostmi, ker ni imela volje in moči, da bi se vprašala, kako v novih razmerah je potrebno na izzive sedanjega časa odgovoriti, bo mogoče ta odhod vendarle prisilo ključne ljudi v Evropski uniji, ključne ljudi v njenih članicah, da bodo zaresno začeli razmišljati o njenih slabosti in te slabosti odpravljati. Predvsem pa mislim, da se bodo morali vrniti k temeljnim vrednotam, na katerih je ideja evropskega združevanja zrasla. To je pravzaprav, to so vrednote mir, ki so zrasle na izkušnji velikega spopada med civilizacijo in barbarstvom proti fašizmu in nacizmu. To je predvsem enota solidarnosti. Mislim, da je zlasti ta vrednota solidarnosti v Evropski uniji potisnjena nekam na obrobje. To je pokazala grška kriza, to je pokazala kriza z begunci in to je seveda tudi dokaz tega, bi se rekel, britanskega svojevrstnega egoizma. Mi imamo izkušnjo s tem, kako je
živeti v razpadajoči državi, državi, ki nima perspektive. In seveda ne mislim, da bo ta proces odhoda Britancev zelo kratek in zelo enostaven. Ne, to bo trajalo dolgo časa in kaj se bo v tem času zgodilo, je seveda veliko vprašanje. Odvisno pa je od tega, ne, ne, odvisno je pa, pa tudi mislim na svoje. Ja, kar mislite si. Ne. Torej, pač mislim, da bo ta pot dolga in kot se je nekoč govorilo, ne, tako bi jaz tudi zdaj rekel, ne, Evropa brez Britanije bo lahko, ne bo lahko, ampak bo preživela. Ne. Kako bo z Britanijo, brez Evrope, je pa seveda drugo vprašanje. Seveda bo tudi Britanija preživela, ampak mislim, da bi veliko lažje preživela, če bi bila članica Evropske unije in če bi konstruktivno delovala za izboljšanje tistega, kar misli, da je v njej slabo. Odziv slovenske politike je bil zelo klišejski. Ne. Rekli ste, da imamo že izkušnje razpadajoče države. Ne. Slovenci smo pač, se mi zdi zgodovinsko taki, da radi vztrajamo in v Avstro-Ogrski smo do konca vztrajali, v Jugoslaviji smo do konca vztrajali, a se lahko kakšen negativni scenarij Evropske unije zgodijo? Ne, to jaz ne mislim, vidim nekaj drugi problem. Vidim, da je zato, kar se je zgodilo, svoj del odgovornosti nosi tudi Slovenija. Mi izkušnjo imamo, kako je živeti v večnacionalni državi, imamo izkušnjo, kaj se zgodi, če ta večnacionalna skupnost ni sposobna reševati svojih problemov in naši slovenski politiki in državniki te izkušnje v Evropi niso hoteli in niso znali predstaviti. Ne rečem, da je mogoče popolna analogija, ampak nekatere slabosti, nekateri procesi pa gotovo so enaki, podobni in to mislim, da je nekaj, kar bi v naslednjih fazah razpravljanja bilo potrebno kot izkušnjo vendarle postaviti na dnevni red. Mislim predvsem na zagotavljanje načela enakopravnosti, ob tem načelo funkcionalnosti in predvsem kako premoščati velike razlike v stopnji gospodarske in socialne razvitosti posameznih članic. Vprašanje lahko, še veliko, že nam je čakal. Vse vas ne bomo več zadrževali. Mislim, zdaj ta 25-letnica letošnja je bila zaznamovana s tem z kazenskimi ovadbami proti vam in danim članom predsedstva, zdaj z sporom v VSO-jo, gospod Peterle, ne bo še jutro na to proslavo, lahko komentirate, v bistvu Nova Slovenija ne bo šla, slovenska ljudska, v bistvu desnica se je skregala. Kaj, jaz sem razmeroma star človek, pa imam težave s spominom, ampak mislim, da me spomin ne vara. Se še nobeno leto ta obletnica ni bila enotno praznovana. Ne. Razen enkrat, ko so bila pa dva govornika, kjer je seveda tudi bil izraz neenotnosti. So pač ljudje, ki s to državo, takšno kot je, ne mislim po njenih trenutnih rezultatih, ampak potem, da je demokratična, da ni izključljiva, da je naklonjena notranjemu dialogu, da živi pravzaprav nekako po načelu cvetina tisoč svetlic, iz katerih se potem rodi najboljše seme. Taki pač hočejo državo po svoji podobi in zato tudi organizirajo posebne proslave. Vse ostalo pa, kot sem že rekel, ne, z neumnostjo in s pokvarjenostjo se seveda ne da rešiti niti na proslavah, niti na sodiščih. A vas lahko samo še na kratko, glavna priložnost, katero moramo zagrabiti v kratkem, da bo na dolgi rok naši državi bolje? Glavna priložnost. Rekel bi, živeti po načelu, pomagajmo si sami, ne, če hočemo, da nam kdo drug pomagal. Dovolj imamo moči, dovolj imamo razuma, dovolj imamo energije, dovolj potencijalov tudi v mladih ljudeh in v znanju, da se je treba zanesti na te svoje moči, na te svoje sposobnosti. Če bomo to znali, in če bomo solidarni z drugimi, lahko potem pričakujemo tudi solidarnost z drugimi. Torej, če me sprašujete, kje je naša moč v potencijalu, ki ga imamo in ga ne izkoriščamo. Hvala lepa. Adio.